Drage gledalke in gledalci, v Tu smo doma je danes z nami domačin, čigar umetniško platno so telesa. Je tetover s studijem v Oplotnici, na katerega čakate vsaj pol leta. Ima svoj prepoznavni slog, ki ga ustvarja z vso predanostjo in za vsakim unikatom, ki ga ustvari, trdno stoji. Vsem prepozna zgodbo. V njegovim pa se znajdeta tudi športni avto in po zimi obvezno deskanje na snegu. Z nami je Jure Pozne. Zdravo. Zdravo, Jure, si prišel s svojim športnim koničkom, si jo primahal peš? Prišel sem z avtom, ja. Si z avtom? Ja. V redu. Tetover, vidimo, ne? Torej, živiš to, kar delaš, ampak zanimiva zgodba je, da si se pa pravzaprav bal igel na začetku. Kako je potem to šlo skupaj, kako si to premagal? Ja, v bistvu imam fobijo na igle, ki prebadajo kožo. Se pravi, cepljenje, jemljajo kri, s tem imam kar velike probleme. Zato sem tudi na začetku imel ogromno pomislekov. Ampak potem nekaj, ko sem se spustil v to, ko sem raziskoval, tudi potem sem si dal prvi tatu, sem v bistvu videl, da dejansko te igle za tatuje niso iste, v bistvu gre pol manj pod kožo, v bistvu bolj kot ne površinsko samo. Tako da zdaj spet teoretično gledano je čist drugače, tudi praktično vse drugače čuti. No. Torej, strah se premaga tako, da se pogleda zadeve pod drobnogledom. No, ampak pri teh tatujih je pri tebi sledil nek ta aha moment v smislu, našel sem vse, to je to. Kako si to doživel? Ja, v bistvu prej sem delal grafite pa to, potem sem imel določene probleme, ko sem mogel pač nehati, so mi vzeli grafite in dejansko edina stvar, ko me je takrat še res zanimala, so bili tatuji. Zdaj imel sem pomisleke zato, ker pač zaradi igel pa tega, zaradi te moje fobije, potem pa nekak, ko sem prišel tako daleč, da sem si dal prvi tatu, v bistvu risal sem že prej te stvari, ampak sem rekel, moram prvo probati, da vidim, kak je. In dejansko, ko sem si dal ti svoj prvi tatu, nekak kar vejo, pač to je to, preživel sem, tako da nekak sem vejo, no, da bom to delal. Kateri je tvoj prvi tatu? Moj prvi tatu je to tle, tak, ful je mali, v bistvu piše respekt. Je tudi neka zgodba v zadi. Predvsem, da je treba spoštovati ljudi. Tako da. Naredil si ga sam, ali ne? Ne, tega ne. Ne. Kaj pa tistega, ki si ga naredil sam? Prvega. Ki je tisti prvega? Čist prvi je tule gor malo skrit, tako da tistega zdaj ne morem pokazati. To ne bomo kazali. Redo. Kakšno sporočilo nosi? Čist prvi je v bistvu napis Stay True. Torej, da pač ostaneš realen, torej, da si kdo si, da ne glumiš nekako nisi in da pač delaš to, kar hočeš delati, pa tudi poveš to, kar hočeš povedati, kar mislim, da je edino pravilno. No. Tudi to pooseblja tebe. Kje pa si vadil pred tem? Kateri je bil prvi tatu, ki si ga nekomu naredil? Zdaj, čist prvi tatu je bil v bistvu, sem ga naredil svoji bivši punci, ko smo bila takrat skup. V cajtu, ko sem jaz začel delati, v bistvu dobil sem prvo mašino. Ona je bila glih pri meni in mi je kar rekla, ko sem jaz začel to malo gledati, kak se to dejansko dela, pa to mi je kar rekla, da naredi mi nekaj. No. In smo pa naredili en čist mali Infinity znakec, tako da nič kaj velikega, ampak je bila kar posebna izkušnja. No. Na čem pa si se uril potem? Potem sem v bistvu šel na pomaranče, svinjska koža, čeprav tist mi je bilo nikako. Tako da sem kar hiter pol skapiral, da dejansko, če hočeš nekaj dobro naštudirati, kak pač narediti, je tudi fajn, da sploh pri tatujih, da tudi dejansko čutiš vse skup, da čutiš same linije, kak jih delaš, koliko mora biti globina, vse skup in zato sem v bistvu šel tudi pol na svoje noge. Tako da dejansko sami čisti začetki so bili v bistvu na sebi, ko sem dejansko lahko čutil, če vrejo delam ali ne, tudi videl pol, kak se zaceli. V bistvu še danes, če menjam slučajno kakaj barve ali pa kaj takega, pa mogoče nisem na 100%, v bistvu na sebi sprobam, da vidim, če je res cool, da lahko grem to na stranke. Tako da ja. In je vse, kar si na sebi sprobal, torej preverjeno in si potem lahko apliciral na druge ali je kje kakšen kiks?
Ne, do zdaj je bilo vse tako, mora biti. S kakšnimi izzivi pa si se recimo srečeval, ko si začel s tetoviranjem? Izzivi. Zdaj, najbolj se mi zdi, da folk. Zdaj itak, mislim, ko začneš nekaj, večina dvomi v to, te malo dol zbijajo. Tako da začetki so bili mogoče kar težki. Sploh tudi zdaj, glede na to, v kakem okolju sem se rodil, pa kje živim, v bistvu Slovenija je itak par let zadi predvsem, čist tak. Potem Oplotnica, spet eno malo selo. Folk tega ni niti tako videl, niti živel tega, jaz sem bil vedno malo drugačen in definitivno se je poznalo. No. So ljudje čist malo drugače gledali na to. No. Tako da, ja, je bilo ogromno enih takih momentov. Jih pač moraš prebroditi, pa gre naprej. Kaj te je pa držalo po konci? Nekak moje sanje, v bistvu sem že od malega tak, da v bistvu neka sanjam v glavi in hočem to tudi realizirati. No. Sem ful termast, tako da bom v bistvu vse naredil, ne glede na to, koliko bo folk po meni hodil, koliko se bo kjer strinjal, koliko se ne bo strinjal, jaz bom pač naredil to, kaj jaz hočem narediti. No. Si pa že imel v štartu, torej pri uresničitvi, sam tudi eno veliko prednost. Mama dela v zdravstvu, ne? Tako da si imel v bistvu veliko znanje tudi glede higijenskih standardov, ki so tukaj res je. Pomembni. Ja, v bistvu je bilo tako, da ko sem jaz omenil, da bi pač tetoviral, itak so bili vsi proti. Valda, kao bolj zdaj ti tu neka piko folk, čist tak. Pa pač so videli, da pač resno mislim in me je mama kar resno v roke vzela in je rekla pač, zdaj, če boš res to delal, moraš vsaj neke higijenske standarde, pa to bo znatno. Tako da smo imeli kar dosti predavanj glede same higijene, glede čistoče, glede dela s higijeno itd. Tako da to sem res hvaležno, ker v bistvu drugačno en ki bi dobil to praktično znanje. Imaš teorijo na internetu, vse posod, ampak drugače, da te pa dejansko en nauči do te stvari, ker je en kup enih cak, je pa tudi težko kar tak, no. Kaj pa opažaš pri ostalih tetoverjih v zvezi s tem? Ja, zdaj glede tega, jaz hodim veliko na mednarodno izobraževanje v Nemčijo, enkrat na leto je, so seminariji, večinoma je poudarek na higieni potem in v bistvu lahko rečem, da vidim tam mogoče 3 slovenske tetoverje, 4. Kar je malo škoda, no, ker v bistvu zdaj, če delaš nek tak biznis za življenje, je tudi fajno, da veš točno, kaj delaš. In bi bilo fajn videti več tetoverjev tam na teh izobraževanjih. Ker vem, da v Sloveniji teh izobraževanj ni in tega znanja se ne da kar tako dobiti. In ja, na tem bi se moglo definitivno v Sloveniji tudi malo bolj delati. No. Pa se? Zdaj, koliko vem, se razvija en program, ampak je to že ene 4 leta v luftu. Tudi sam sem nekaj malega pomagal zraven, tako da zaenkrat je to bolj tako. No. Se pravi, če imaš pred sabo nekega mladega, nadobudnega človeka, ki bi želel biti tetover, kaj bi mu sploh svetoval v zvezi s tem, če hoče biti približno izobražen v tej smeri? Definitivno bi bilo najboljša opcija, da se vzame, mislim, da najde studio, kjer bi ga vzeli kot vajenca. Definitivno najde en profesionalen studio, ko tudi tisti tetoverji vejo, kaj delajo. Ja, najbrž je pa tudi lažje, če si tako širše razgledan, kar se stilov tiče, kar ti zagotovo si. Praviš, da če hočeš biti dober tetover, torej moraš obvladati vse stile. Ja, res je. Definitivno, kot sam začetnik v tetoviranju, sem gledal tak, da sem probal dejansko vse stile, koliko jih je. V bistvu, iz vsakega stila se naučiš nekaj in bolj iz vsakega stila lahko nekaj ven potegneš. Definitivno je fajn biti overall artist na začetku vsaj, ker tudi glede same klientele pa vsega. Ljudje smo različni, različne stvari se nam dopadejo in fajn je, da razumeš vsaj vse smeri tetoviranja. No. In pol posledično, dolgoročno, definitivno si moraš izbrati en stil, kjer ti najbolj leži, ker v bistvu vseh stilov ne moramo obvladati. Če hočeš biti res dober, moraš se samo fokusirati na tist, kar res hočeš delati in pol sem ti zdelaš. No. Kako pa se Slovenija kaj fokusira na to tetoviranje? Kje je v primerjavi z drugimi državami? Zadnja 3 leta bi lahko rekel, da se je začelo kar razvijati. No. Še vse en smo kar vzadi. Drugač pa se razvija. Ja,
Gremo nekam. Ja, nekam gremo. Lahko recimo razločiš, v kateri državi je bil kakšen tatu izdelan? Definitivno. Zdaj, na primer, glede mojega stila, neotraditional, tu sem nekako najbolj domač, se ful vidi v barvnih paletah, na primer, po državah gledano, imajo dejansko neke svoje barvne palete, ko zdaj jaz, ko bom videl tisto tu, bom dejansko vedel, v, mislim, na kateri strani Evrope je bil tatu narejen. Tudi modelacija, zdaj ful je razlika, na primer, če gledamo, na primer, Špance pa Ruse, se že točno vidi, imajo Španci veliko bolj tople barve, Rusi veliko bolj hladne. In ja, vse opazi. Na Slovenija kake svoje prepoznavne barve? Tist pa po moje še ne takno. Ne. V bistvu smo še malo premali, premali je tudi tetoverjev za enkrat, mislim, sploh tetoverjev, ki se res fokusirajo na svoj stil. Večina tetoverjev v Sloveniji še vedno bolj ko ne dela vse stile. No. Tako je bilo včasih, v bistvu bilo je manj tetoverjev in vsak je dejansko vse delo. Tudi isto so se bali, ja, da ne, zakivna stranka šla enemu drugemu, bom kar jaz vse naredil. Kar definitivno ni pravilno, ker v bistvu jaz naredim svoj stil dobro, in zakaj bi zdaj jaz delal od enega drugega stil, če vem, da ga ne bom tako rejo naredil. Pač veliko boljš, da gre stranka pol njemu, pa v bistvu si da pa njemu narediti, ker mu bo tudi, bo on veliko boljš naredil. No. In isto obratno, no. Tako da, tak bi mogli gledati. No. Ja. Je pa v Sloveniji najbolj še kar zakoreninjena na ta miselnost, da tatuji sodijo skupaj z nekimi zaporniki, vandalisti, vojsko, neko slabo kvaliteto tatujev. Ti pa jo doživljaš kot umetnost. Kako jo lahko pojasniš ljudem na ta način? Ja, v bistvu, fajn je, da se gleda, v bistvu ne sem zdaj na davč, pač ok, en ima tatu, ampak v bistvu tudi, kak je tatu. Včasih je bilo to bolj tak, na brzino narejeno, niso se artisti nekaj face poglabljali v to. Danes pa v bistvu tudi za določen tatu včasih traja 30 ur, da se naredi in ni zato kar nekaj. No. Tudi tatuji so ker luksus, bi lahko rekel, cenovno, definitivno ni to neka ugodna stvar. Tak da, zdaj, ker en si ga ne bo dal, no. Tudi pa pol same slike, tehnično, koliko je narejeno. V bistvu, vsakem tatuju, vsaj mojih, je neka zgodba. Tak da, je drugačno. In ravno to me zanima, kakšna je zgodba tvojih tatujev. Danes si nam jih fino prenesel na ogled, nam jih lahko nekaj predstaviš, mogoče tiste, ki so bili najbolj pomembni, najbolj nekih prelomnica. Ja, zdaj, naprimer, tu v bistvu imam nekak svojo zgodbo do danes, čisto tak, do kam sem prišel, odkot sem prišel. Naprimer, tole na kovalo je v bistvu pomeni hard work. V bistvu vse sem trdo naredil za svojimi rokami, nič nisem dobil in tudi z tega se držim. Pol naprimer, tule imam letnico 2012, takrat je bilo tisti fiksen moment, ko sem se spolo odločil, da to je to, to bom jaz delal do konča življenja. Isto naprimer, ker pač zdaj za šolo imam bolj slabe izkušnje, no? Bom naprimer tudi tole Sova, ko ima v bistvu knjigo pod peresom, ko piše Think gor. To je v bistvu zato, ker nekak po mojem ni zdaj papir, ko neka pomeni. No. Dejansko je, koliko boš sam naredil. Več kdo misli, da bo šel v šolo, bo dobil tisto diplomo in zdaj bo pač to je to. Pač po moje ni. No. Jaz dam mogoče bolj malo na šole, pa malo več na to, koliko je dejansko, kjer sam sposoben narediti. Kaj, no. Se pravi, to so tisti nekakšni, ki so te najbolj zaznamovali oziroma ki so ti... Tudi, ja. Polno tudi, na primer, kakve motivacijske, glede na to, da sem imel bolj taka pestra obdobja. Pač itak, vedno sem bil malo drugačen od drugih. Imam tudi malo drugačne poglede na svet pa vse skup. Tudi že v osnovni šoli sem se malo drugače oblačil vse skup. Nekak sem izstopil. Itak, pol zraven tega prije določeno zbadanje, folk te ne sprejema takega, itd., itd. Bilo je tudi veliko momentov, ko me je folk hotel obhoditi, čisto tako po domače rečeno, tako da imam tudi, na primer, tole štrik za obvesiti v Trgan, piše pozdrav, ni vam uspelo, tako da to mi je neka taka motivacija,
da za vsako, ko imam neko tako slabo obdobje, pa kaj takega, pogledam to, pa si mislim, ja, ne bo vam ratalo, pa grem naprej. No in če se ostavila pri tej tvoji šoli in pri teh v bistvu negativnih izkušnjah, so se potem ti ljudje, ko si z neko zgodbo v uspehu uspel, so se vrnili? So začeli drugače gledati na te? Določeni ja, določeni ne, no. Kaj te vem, po mojem mislim, itak, zdaj folk, ko je v bistvu rastel gor z menoj, me itak še vedno isto gleda, vse pravilno, vse smo vsi ljudje, v bistvu smo vsi enaki. Tako da nikoli nisem niti pričakoval, da bi me kdo kak drugače gledal, niti ne bi bilo prav, ker še vedno sem isti človek. Ja. Si pa našel v sebi dovolj motivacije, da si to prebrodil? Definitivno. Uh-huh. Sem termast. Ja, pravilno. Kot si rekel, niso samo podobe, so tudi napisi. Pristaš česa si bolj? Nekak se mi oboje ful dopade. No. Zdaj, na sebi imam mogoče rajš slike. Drugač pa glede samega risanja pa tega, ful imam rad detajle, ful imam rad nek flow in so mi tudi napisi ful fajn. Vidim neko strast v njih, v tistih linijah, ko, da dejansko dobiš nek flow, da vse skup funkcionira. Isto je pa tako v slikah. No. Ful rad delam neke globoke pomene. Tudi tako sem v bistvu, da imam vsake stvari vem neko globoko zgodbo. Tako da včasih me verjamem, da ful težko zastopiti, ker več kjer gleda sem neko celoto, pač na hitro. Jaz pa v bistvu v neki sliki ustvarjam neke zgodbe noter, ali pa ne, sliko v sliki in take stvari. No. Navdihuje te tudi narava. In tako praviš, ne, da ko gledaš naravo, drevesa, vidiš zgodbo. Kako ti to doživljaš? V bistvu dejansko se nikoli ne fokusiram na neke objekte v naravi, oziroma tako kot drevo, da bi gledali celoto. Ampak vedno so mi zanimivi, ne vem, detajli, rast, strukture, take stvari. Isto, ne vem, sam flow, ne vem, ko gledam oblake, isto, kako se premikajo na tisto. Mi je nekako ful fascinantno in tudi vidim veliko navdiha v tem. No. Isto navdih vidim v mogoč medsebojnih odnosih, čustvih, take stvari, no. In pol vedno prijedem do neke zgodbe, ki jo v bistvu pol tisto zgodbo pretvorim v neko sliko. Sliko praviš tudi napise. Veliko napisov, ki jih zasledim pri ljudeh, so večinoma v nekih tujih jezikih. Kako gledaš na to? Zakaj slovenščina še ni jezik tatujev? Po moje bolj ko ne zaradi interneta. Večina ljudi vidi na internetu nek napis v angleščini in tist bo pol na njih tetovirano. Tu pa tam je, kjer malo bolj drzen, pa si dal mogoče kako španščino. Pa tudi latinščina je bila ful popularna neki cajta, no. Ker določeni imajo radi, da mogoče se ne da takoj prebrati, oziroma da vsak ne bo razumel njihovega tatuja. Ampak definitivno upam, da bo čim več slovenskih pisav. No. Ti imaš enega slovenskega ali več? Zaenkrat sem enega. Kaj pa ostali jeziki v tvojem telesu? Druga imam pa še italijanščino, tudi angleščino itak. Kaj piše? Kje? V teh, v italijanščini, v angleščini, kaj se sporočila? V italijanščini imam napisano vagabundo. To je v bistvu tak klošar, kao, no, popotnik. Neka taka fora artistična. Je tudi neka zgodba v zadi. V francoščini, na primer, imam un brin de miel, a drop of honey, kapljica medu. Češ vedno iz nečesa bo vse nek detalj noter, neka kapljica medu, ko je dejansko nekaj dobrega. No. Pač v vsakem slabem lahko tudi najdeš nekaj dobrega. Pol, na primer, angleščina. Imam tule, na primer, od enega, izmed mojih idolov, od enega raperja, If it ain't about the dream, then it ain't about me, kar je v bistvu moto, ki me je že spremljal od malega, dejansko, odkar sem začel njega poslušati, to je od Mac Millerja drugače, in se nekako tudi držim tega. Pa ja, pa en kup še drugih stvari. No. Uh-huh. Te je kdaj strah, da se recimo s katerim od tatujev ne bi več identificiral in da bi se želel njegove odstranitve, oziroma kako težek je potem ta postopek? Ne, tega straha nimam.
je mogoče kje, da me moti, da bi mogoče kak tatu bil mogoče malo drugače narejen ali pa mogoče malo večji, zdaj, da bi pa me motilo, pa ne. Tudi imam, večina tatuje, ono ima neko zgodbo pro mene. Je pa tudi kak tak, ko je v bistvu bil narejen kar tak iz fore, ampak tudi dejansko iz tiste fore je bil nek moment življenja, ko zdaj, ko pogledam tista tu, se v bistvu začnem smejati, ker se spomnim na tisto zgodbo, v kakih okoliščinah sem si ga dal delati, pa v bistvu zakaj je bila fora. No. Drugače pa glede laserjev, je malo problem, po moje gledano, zato ker se en ti naredi brazgotino, postopek je kar boleč, tudi traja veliko dlje, ko samo tetoviranje. Tako da ga bolj ko ne priporočam, razen če ima res nekdo nek tak tatu, da ga res noče več imeti. Ampak še vsej je pol boljš, da se tatu prekrije, oziroma če se ne da prekriti, se greje ne parkrat na laser, pa pol novi tatu prekno. Je veliko boljš, ker v vsakem primeru ti laser pusti brazgotino, tako da zdaj čist lepe kože se ne da več imeti. Se pravi, zagovarjaš predvsem to, da gre človek zelo prepričan v sam tatu. Ja? In kako potem izgleda ta tvoj pogovor s stranko? Ja, v bistvu, zdaj samo naročanje pri meni je v bistvu tak, da se naročijo prek spleta, potem se jim da termin za sam pogovor, pridejo do studija, povejo, kakve imajo želje, skupaj predebatirava, naštudirava neko hitro idejo, kaj bi se jim dopadlo, potem se določi termin za tetoviranje in se pride pa tetovirati. Želiš pa tudi angažirano stranko, ne? Definitivno. Največji problemi so, ko bi folk imel tatu, pa ne ve, kaj bi imel, pa kje bi ga imel. In takrat tudi večkrat jih odslovim, zato ker se mi zdi malo nesmiselno nekaj na brzino, ker nekaj deva do konč življenja. Vsejedno je to naša koža in ni za pametno si, ker nekaj na brzino sem, zato lahko rečeš, da pač imaš tatu. Delaš pa predvsem, da rečem, samo unikate. Ja. Samo unikate. Torej, v bistvu vsaka stranka mi okvirno pove, kakve ima želje. Potem jaz to v bistvu nekako naumim v svoji glavi neko zgodbo, nek okvirni dizajn. V bistvu ene par dni ponovadi študiram o tem in potem v bistvu zrišem dizajn. Torej, pomeni, da dizajn je čisto unikaten, dejansko za vsako stranko. Sam za, če bi ti prišla, je sam za tebe. Torej, dizajna ne bom še enkrat delal in pa tudi dizajnov, ki so že iz interneta, torej, ki so jih že drugi naredili, jih tudi ne delam. Dovoliš pa se tudi improvizacijo, ne? Res je. To pomeni kaj, da jaz pridem k tebi, imava nek osnutek, ampak ti boš, kako rečeš temu v svojem žargonu, free handle, se pravi, risal s prosto roko. Ja, veliko krat se naredi tak, da v bistvu pride stranka, še ne vem, niti prej mogoče ne vema točno, kak bi delala. Tudi včasih je taka pozicija, da je boljš improvizirati. In v bistvu, bolj ko ne delam tak, da kak se mi takrat zazdi, tak pol naredim. No. Zdaj, Flowmaster si en malo značim in pol, ker grem na blef delati. No. Zaenkrat je vedno fajn izpadlo, no, tak da, pa tudi mi je kar zanimivo delati. No. Nastala je tudi tvoja zbirka osnutkov. Lahko kaj več o njej poveš? Ja, v bistvu od nekdaj sem si želel narediti nek merch. Že ko sem gledal druge tetoverje, te večje, kjer jim se tudi hodim tetovirati v tujino, imajo vsi v bistvu neke svoje kolekcije tudi, ker konc koncev lahko v bistvu si daš ti delati tatu pri njemu, lahko pa tudi si ukrasiš steno. In sem hotel nekaj takega narediti, da bi tudi stene, lahko moje slike krasile. Končno mi je to uspelo, po 8 letih. Pa tudi ten sketchbook sem naredil, kjer imam v bistvu nekaj čez 100 svojih unikatnih dizajnov. Tako da moje stranke tudi vidijo, v bistvu, kak je moj stil, mogoče tudi najdejo kak navdih noter. Pa tak, da na splošno, no, da si lahko malo pogledajo. No, prej sva govorila o tej raznovrstnosti stilov, zdaj pa dejva malo pokomentirati tvojega. Ja, za moj stil v bistvu jaz delam neotraditional, custom lettering in pa blackwork. Najbolj domač sem v neotraditionalu, definitivno. To je v bistvu rahlo na risano foro.
Zdaj, neotraditional predstavljajo kot osnova, je pač ima neko svojo specifično modelacijo, tanke debele linije, pa pol sence barve. Tako da, nekak sem se našel v tem stilu, se tudi veže dost na prej, še na moje mlajše dni, no, ko sem še delal grafite. Tako da v bistvu nekako se mi zdi, da tudi iz grafitov to zraven malo prineslo. No. No in čas grafitarstva je bil v srednji šoli. Kaj si izražal s tem grafitarstvom? Uporništvo, si želel umetnost prenesti na vse možne stene? Tudi je bilo mogoče malo neko uporništvo. No. Imel sem v bistvu neke svoje stvari, neke svoje zgodbe, ko sem jih čutil, neke občutke, sem jih pač hotel dati ven iz sebe. No. In to je bil moj način, kako da to ven iz sebe, da sem v bistvu vzel spreje in sem šel risati. Kaj je nastajalo? Čist različne slike, napisi, večinoma bolj take komplicirane slike. No. Nikoli nisem bil neka ful pristaš vandalizma, pa tudi hitrih podpisov, pa tega, kar je večinoma tako se vidi po mestih, pa to. Vedno sem hotel neko svojo zgodbo pokazati. In na ta način si potem dobil tudi legalno možnost, da porišeš Zreški podhod. To je res. Ko je bila otvoritev Zreškega podhoda, so me prosili, če bi šel porisati malo, tako da malo popestrim podhod. Tako da ja, tam sem kar dosti risal. Mi je bilo kar fajn, v bistvu, ker je kar miren plac. Legalno je bilo, torej policija mi ni gnjavila, tako da je bilo fajno. Kaj se ti zdi smiselno sporočati v takšnih okoljih, ki jih preči toliko in toliko ljudi? Smiselno, kaj te vem, zdaj za te cajte danes bi rekel kar čim več pozitiveno. In kaj je nastalo v tem Zreškem podhodu? Zdaj so slike prekrite, ne? Ja, zdaj se sploh ne spomnim več točno, kaka tematika vse je bila. Večinoma so bile neke podobe, pa napisi. Ja, pol pa so na žalost imeli en športen dan, pa so mi porisali vse prek. No še dobro, da so kake druge stvari obstale. Risanje pa sega že daleč v tvoje otroštvo. Si pa gostilniški otrok, si raje risal, si več tekel po gostilni. Kako je šlo to skupaj? Ja, mislim, v gostilni sem bil kar dost. Sploh v osnovni šoli sem bil veliko gostilni, oče je v bistvu delal cele dneve v gostilni in jaz tudi, ker ko sem prišel iz šole, sem bil dol. Tako da sem preživel kar dosti časa v gostilni in pa tudi risal sem veliko, tudi v bistvu veliko sem tam za šankom sedel pa risal zraven. Tako da si oboje združeval. Ja, je bilo mogoče kaj navdiha v teh zgodbah, ki so se tam dogajale? Niti ne, no. Ne? Ne, tisti se mi zdi, da niti ne toliko. Ja, ne. So bile druge stvari. Te je pa na tem risanjem potem še dodatno navdušila tvoja učiteljica likovne vzgoje v osnovni šoli. Res je, gospa Danoška Hopman. Nekak, koliko se mi zdi, je videla nek potencial v meni in mi je bilo res fajn. Nekak mi je še malo bolj poblizu prikazala vse skup. Ona mi je tudi dala neko motivacijo, da bi v bistvu šel pol naprej v srednjo šolo v neki taki smeri. In sem tudi velik cajta preživel tam, pa risal zraven nje. Tako da mi je dosti pomagala na samem začetku. No. Ja. Medtem, ko potem umetniška smer gimnazije v gimnazije Celje Center, ne, te pa ni tako navdušila? Ja, samo risanje tam je bilo super. Pa ti predmeti. Tis bi lahko rekel, da mi je žal po eni strani, da nisem tam ostal, ker sem se bolj prepisal, ker glede risanja v bistvu je res bilo fajn, ker so res profesor nas je skozi korigiral, vzel si je cajt za nas in se je tudi potrudil, no. Pač hotel je narediti nekaj z nas. Večji problem je bil to, ker je še vse en bilo preveč poudarka na drugih predmetih, ki dejansko niso tukaj važni. Se je fajn, da znamo slovensko, moramo znati definitivno matematiko, tudi baje, da moramo znati, no.
ampak vseeno bi pričakoval malo več podarka, no, še vseeno na tem, da pač res razvijajo tvoj talent, no, ker v bistvu zato mi gremo v šolo, da bomo pač, da nam bo šola pomagala v bistvu razviti svoje talente pa nas nekako postaviti na pravo pot, no, ne zdaj, da se bomo samo matematiko učili. Tako bi naj bilo, ampak ni vedno. Si se pa potem preusmeril na srednjo oblikovno šolo v Maribor. Zakaj pa tukaj program notranji dizajn? V bistvu čisto na začetku je bila fora, da celo nisem več zdržal in sem potem se mogel tudi, pač tam so bili, je bil prevoz problem, sploh tule z oplotnice ven. Pa tudi neke druge težave sem imel celo, isto z bullyingom pa s tem. Tako da v bistvu sem šel bolj v Maribor, hotel sniti v bistvu za grafičnega dizajnerja, ker se mi je nekako najbolj logično zdelo, no, glede na to, da kaj sem jaz takrat delal grafiti, takrat sem že tudi malo tatujih študiral, ampak program je bil čist poln in sploh nisem noter prišel, tako da v bistvu sem potem šel na notranji dizajn in takrat me je nekako začel tudi dizajn zanimati, no, se mi je ful zabavno zdelo in sem tudi še preden sem začel, tako kot tatuji študirati, sem veliko v tej smeri študiral, no, glede samega dizajna. Ampak Slovenija in notranji dizajn, kje smo? Ja, mislim, danes zelo trenutno ne vem, kak je, ampak takrat je bilo kar tak bolj slabo, no. Itak, Slovenci sami vse zrihtamo, ni to tako, ko, ne vem, druge večje države, ko je folk bolj odprt, se fokusira dejansko samo na svoje stvari, druga pa postijo drugim zrihtati. Slovenci smo taki multipraktiki, vse bomo sami zrihtali. Tudi ne bomo zaplačevali enega drugega za nekaj, če vemo, da bomo sami lahko naredili. No. In ja, itak pač tak po domače rečeno, kjer ti bo dal, ne vem, Jurija Popov za to, da mu boš povedal, kam si ne v dnevni sobi televizijo postavi. In ja, itak, nekak nisem imel neke prihodnosti v tem, čeprav me je zanimalo. Tudi tako, kot sem se menil z Folkom, ko je naredil šolo, so nažalost večinoma pol vsi v IKEA za minimalca delali in jaz sem vejo, da nekako lahko več naredim kot to, da ne bi pač obstal tam, ker ti se mi zdi nekako, najem nisem tak človek, da bi kar nekaj se ostalil pa bi bil tam, ker vedno vem, da pač lahko še nekaj naredim. No. In zelo veliko si naredil, nisi počival, ne, ampak si potem nekaj časa delal doma za ston, potem je sledil studio v Mariboru in vedno si nekako videl ta smisel, ne, da bi se morali tetoverji med seboj povezovati. Koliko pa sploh so takrat ali pa mogoče zdaj slovenski tetoverji delijo to tvojo miselnost? Takrat je to bilo bolj bogo, no. Jaz od nekdaj v bistvu nisem glih rad sam, ne rad sam delam, no. Nekak bi rad ustvaril neko tatu familijo. In imam neko vizijo, no, v tem, v bistvu se ni to čist moja ideja. Američani, na primer, jo prakticirajo že zelo dolgo. Tudi druge države so vedno bolj odprte glede tega. V Sloveniji pa zaenkrat gre na boljš. Vidim vedno več studijev, no, ko še imajo, v bistvu, da niso tetoveri sami. Tako da v prihodnje upam, no, da bo šlo to na boljše. No. Poleg tega, da se pa izobražuješ na seminarjih v tujini, je pa najbrž tudi zanimiva stvar so ta gostovanja. Uh-huh. Kako pa to izgleda? Gostovanja so v bistvu tak, da se ti zmeniš z določenim studijom, da bi šel pač njim delat, zdaj, ali te oni povabijo, ali ti njim pišeš. Se dogovoriš, greš na Nemčijo, na primer, do studija in si v bistvu en teden tam, delaš po pogodbi, tisti teden se družiš, naučiš veliko novega in potem greš nazaj v svoj studijo. Kje si bil vse? Gostoval sem v bistvu nekaj malega v Avstriji, pa tudi po Sloveniji v dveh studijih. Snobili so te tudi v Angliji. Res je. Ne, ampak nekako se nisi videl tam. Ja, v bistvu imel sem več dobrih ponudb. Dve sta bile najboljše, ena je bila za Birmingham, ena je bila pa tudi v Švici, za Ženevo. Ampak nekako v bistvu vedno sem šel tja pol na guest spot, da sem v bistvu, da vidiš sploh studio, kam greš. In nikjer bi lahko rekel, no, nisem rekel, to je to, tu bom zaostal. Nikjer nisem dobil tistega feelinga. In nikoli nisem hotel se nekaj siliti, zdaj, če mi ni nekaj zabit, pač ne bom tam in potem sem vedno rajši prišel nazaj domov, no, tako da sem pol. No in evo, pred 4 leti, ne, je nastal studio v Oplotnici.
Kako trden si bil v tej nameri, da ti bo uspelo? Nekako sem imel v glavi, da če bom delal, če se bom trudil, če bom pokazal kvalitetno delo, da pač ni druge, kot pa da ti rata. No. Zdaj pa dejva malo povezati oplotnico, oplotničane in tatuje. Kakšni so prvi odzivi ljudi, mogoče teh starejših, ko te vidijo? Ja, dan danes se mi zdi, da je to zdaj že šlo kar na boljšno. Včasih so kar tak malo po strani gledali, eni so delali malo obvoze okoli mene. Je bilo kar zanimivo. No. Dan danes pa se mi zdi, no, da mislim, tukaj je že enih tatujev, vsak drugi je že potetoviran, tako da so se tudi v oblodnici že malo mehčali glede tega. No. Pa si recimo pri svojih začetkih delovanja tukaj kdaj razmišljal, da oplotnica mogoče ni tipično tetoversko središče in kaj so v bistvu prednosti tega, da si tukaj? Ja, bilo je ogromno pomislekov, ker definitivno večje mesto, večje folka, lažje ti nekako zalaufa. Po drugi strani sem pa vedno gledal na to, da v bistvu hočem imeti studijo res na nekem nivoju in svoje delo in mi v bistvu pri tem glih oplotnica pomaga. Mislim, ne zdaj, da mi pomaga, ampak je lokacija dobra. Ker v bistvu, če si ti v nekaj v mesto, ti bo med tem, ko boš ti delo, ko itak se moraš fokusirati na svojo stranko, ti v studijo nenehno hodi folk spraševati za cene, ono tisto ideje in v bistvu ne moraš ti v miro pa res profesionalno se fokusirati na tisto eno stranko, ko imaš ti za dan. To sem tudi videl, ko sem gostoval vse povsod, ko v bistvu ti kar hodi folk tja in te moti in, in nekako se mi zdi, da zdaj, ker sem ostal v oplotnici, sem glih na tem zrastu tudi, no, na sami profesionalnosti, kar je odlično, definitivno. No. V bistvu pride do mene res sem tisti, ko ima termin tisti dan in drugih strank jaz nimam. Tisti dan, da bi mimo kdo prišel ali pa bilo, kaj. Studijo imam v bistvu sam po naročanju, tako da tisti, ko bo res hotel imeti nekaj od mene, se bo tudi pripeljal in ima ni problema. No. Kako pa si pridobival te stranke, ki se jim zdaj ni nikakršna težava pripeljati sem? V bistvu, moja logika je, da pač moraš počasi rastiti. Ker hitro dobljeno je hitro zgubljeno. In v bistvu vsaka stranka je zlata stranka. Če bo stranka zadovoljna, bo povedala naprej in definitivno od ust do ust je najboljša reklama, kaj imamo lahko. Jaz v bistvu do 2 leti nazaj sploh nisem delal dobenega marketinga, dobene reklame, nič in sem v bistvu že takrat bil po pol leta zaseden. Tako da mislim, da se je nekako moja logika obristovala. No. Zagotovo. Je pa tam, prej si rekel, ne, notranji dizajn je svoj vrsten luksus, tudi tatu spada med te stvari, ne tako mogoče drag kot notranji dizajn, ampak kako gledaš na te cene? Cenovno, misliš, kako si cene postavljam? Ja. Ali, Zdaj, v bistvu itak, vsak ima svojo ceno. Vsak ve, koliko je vreden, koliko se ceni. Sem imel skozi kar ogromne probleme s tem, zato ker nekako mi je težko kasirati folko. Sem večkrat študiral, da bi najrejš mojega drugega za to. Jaz bi sam delal svoje, glede financ, pa nema to en drug prek. Drugače pa zdaj, mislim, gledam neko povprečje, sam vem, koliko sem sposoben narediti, koliko naredim in pol gledam pač povprečje drugih tatoverjev v Sloveniji in se probam malo primerjati z njimi, ampak vedno še gledam tak, da sem mogoče malo cenejši, ker konc koncev vsejen delam v bistvu to, kar rad delam. Tatuji definitivno niso poceni in mi je fajn, no, da si me lahko prevoščijo in da z veselom nosijo to, kaj naredim. Ampak pomaga potem pri tej tvoji pozicioniranosti tudi dobivanje nagrad. Recimo v Ljubljani si na tetoverski konvenciji prejel priznanje za 3. mesto za najboljšo žival. Koliko so nagrade v tem svetu cenjene? Jaz bi rekel, da bolj slabo. Tu je v bistvu ta nagrada čisto kot krito, tako da sem jo lahko na Instagramu objavil, pa da sem dobil par lajkov. Drugače pa ja, čisto od folka. Mislim, tu se mi zdi, da je pol bolj, kako znaš ti marketing delati, pa vse skup, kar pa v bistvu, jaz niti nisem tak človek fejst, pa tudi se mi ne da zdaj neki umetno folko prilizvati, pa ne vem kaj vse. Tako da, najbolj definitivno je fajn, da ljudje gledajo, kako je to narejen, koliko je dela vloženega v njega in vse slej, ko prej bojo začeli prav gledati, to je, no.
ker še vedno se mi zdi, da večina gleda tatuje, sem aha, na Dauč v res gleda super, ja, ko pa v bistvu ti tatu odblizu pogledaš, vidiš pa ogromno razlik. Veliko ljudi se ne fokusira na detajle, ko bi se mogli, kako je tatu dejansko tehnično narejen. Ker več, kjer že, naprimer, ko mi piše, pa moj se rečem, ja, 200 evrov bo, ja, kolega mi narej za 40. Ja, verjamem, da ti narej za 40, ja. Sam lahko pa si greš kolega delat, pa si boš prišel men delat, pa boš pol vejo, kakaj je razlika. In ko ti gledaš ljudi, ne vem, ko jih opaziš, je prva stvar, na katero polagaš pozornost, tatu? Ja, nekak samoumevno, ker zaznam tatuje, se mi zdi, no. Pač, no, imam nek radar očitno v sebi, tako da je to neki del poklicne deformacije. Kaj pa ta estetika tatujev, ne? Recimo, ne vem, zdaj se mi zdi, so popularni, sicer zelo nisem iz tega sveta, ti tako imenovani rokavi. Kako gledaš na to, ne vem, mora biti zgodba v njih tudi, da si neko sosledje sledi po telesu. Kako je s to estetiko? V bistvu, glede rokavov je najbolj pomembno, mislim, zgodba ni toliko pomembna, ker za itak, so nekateri, ko v bistvu hoče v eno zgodbo meče s celo roko. Imaš pa ljudi, ko dejansko so kolektori, torej, ne vem, za vsak nek moment v življenju si hoče dati nekaj. In to je za dobro edino, da se gleda, da je v bistvu vse skupno narejeno v enem podobnem stilu in da pol tudi zgleda nekako lepo, no. Ker nažalost je ogromno ljudi, ki pa ne zdaj, da se ne saram, ampak imajo cele roke potetovirane, ampak vse skup celota, ki jih ne zgleda nekako fajn, no. Vem, da bi se dalo boljš narediti, no. So tvoje stranke večinoma mlajši ljudje, starejši, nima to povezave? V bistvu stranke imam čisto od 16. leta, pa maksimalno mislim, da je bilo 65, mogoče malo več. No. Kako postopaš s temi mladoletnimi osebami? Zdaj, mladoletniki do 18. leta morajo priti s spremstvom staršev, starši izpolnijo soglasje, da se strinjajo, pa ni problema. Kakšni pa so še neki pomisleki, glavni pomisleki strank, ko pridejo k tebi kot tetoverju? Večinoma, glavno bi lahko rekel, če boli, pa koliko boli, pa da bo ful bolelo. Tudi večina, ki še mene niso tako navajni, je tudi fora, da v bistvu jaz zrišem samo neko grobo skico. Tako da, dejansko več kdo, zdaj, če mi 100% ne zaupa, boljš, da ne hodi meno, zato ker dejansko končni izdelek se šele na koncu vidi. No. Tako da včasih imajo malo težave, ker mogoče na tisti okvirni skici zdaj čist ne vidijo vsega, kaj bi jaz rad povedal noter v tatuju. Tako da ja, definitivno je zaupanje potrebno. Zdi se mi pa tudi neka taka svetla, pozitivna plat tetoviranja, tudi to kozmetično tetoviranje recimo ali pa prekrivanje nekih brazgotin. Se tudi tega lotevaš? Ja, zdaj glede permanenta tega ne delam. Drugače pa glede brazgotin pa ja, definitivno se prekrivajo brazgotine. Je nek svoj postopek, ampak ja, definitivno. Se je pa pri tebi tetoviralo že kar nekaj znanih obrazov, kako je poslovati z njimi? Res je. Jaz v bistvu na vsakega gledam enako. Mislim, ni za to fora, da so zdaj, da bi bili pač zdaj oni kaj več ali pa kaj manj ali pa čist tak. Mislim, vsi smo ljudje, eni delajo to, drugi delajo drugo. In za eni so znani v tem, drugi v drugem. Tako da dejansko jemljem vsako stranko enako. Vsak si isto zasluži in to je to. Kaj pa ti tetoveri sami po sebi, ne? Zadnjič si mi rekel, da jih nekako deliš med umetnike in pa tako imenovane štancarje. Kako ja, jih definiraš? Na žalost. Ja. Ja, v bistvu, zdaj tetoviranje, kot sem rekel, je umetnost in pa tudi cenovno je ni glih ugodno. No. Tako da, na žalost, tudi veliko ljudi vidi sam nek denar v tem, nek hitri zaslužek in v bistvu polkar štancajo slike z interneta in kar tetovirajo vse poprek. Sam tok, da si pač ustvarjajo nek prihodek. Med tem, ko drugi pa pač se res poglobijo, jim ni vse en dejansko, ko tetovirajo, hočejo res svoje zgodbe, svoje slike prenesti strankam na telo, tisti je pa pol čisto umetniška platno. In stremiš tudi k temu, da bi povečal svoj studio, zdaj imaš enega vajenca, kaj prenašaš na njega? Poleg seveda ustvarjalnega znanja. Ja, v bistvu
nekako v njem dejansko vidim sebe pred parimi leti. No. Tako da v bistvu ne sem zdaj glede samega risanja pa tetoviranja, ampak tudi nasplošno. No. In nekako vidim v njem že naprej točno kakšne napake sem jaz delal, tako da ga probam tudi usmerjati malo drugače. In nekako smo se res poklopila, ful fajn funkcionirava skup. Tako da ja, upam, da bo zelo čim prej končal vajeništvo, ker mu gre super. Tako da bo potem že kar resident artist. Je to pomenilo, da se je tvoj dan nekoliko razbremenil ali ne? Zaenkrat še ne, ker tu je zdaj ogromno tudi enih skrbi zaradi njega, enih živcev, ki se v bistvu ukvarjam z njim, ga hočem na pravo pot postaviti vse skup, tako da zaenkrat mi ni nič kaj lažje glede časovne obremenitve pa tega. Je pa seveda tvoje delo, tvoj način življenja, kako izgleda en tak tvoj povprečen dan? Ja, v bistvu moje delo je, nima delo nikaj, v bistvu 24/7. Tako da v bistvu zjutraj se zbudim, grem gostilno na kavo. Potem pripravim studio, pride stranka, delam. Po končanem delu grem nekaj pojest, potem se pa v bistvu spravim risati. Tu pa tam mi še uspe iti na kako kavo, drugače pa bolj ko nekaj rišem. Ker v bistvu zrišem vsak unikatni dizajn, torej v bistvu imam dejansko več dela z samim risanjem, kot pa pol s tetoviranjem. Kar mogoče več kdo tudi ne opazi, no. Pa bi bilo mogoče fajn, da bi. tako da ja, v bistvu to je moj vsak dan. Kaj pa glede lastne kolekcije oblačil, to je pa šel na črto? Ja, v bistvu že v osnovni šoli me je to nekako zanimalo in imam še vse neko vizijo, da bi v bistvu naredil neko mini kolekcijo svojih oblačil. V bistvu bolj ko ne zadušalo. Se ti pa zdi, da je, zdaj ko si v Oplotnici, da je umetniška, da je mogoče zaradi tebe postala tudi bolj prepoznavna? Definitivno ogromno stranko prije meni, drugače življajo ne bi prišli v Oplotnico. No. Drugače zdaj glede na ravni umetnosti, ti zdaj glih ne vem, mislim, zdaj, če me kje omenijo, pa da sem z Oplotnice, pol je to tudi mogoče neka dobra stvar za Oplotnico. Drugače pa ja, drugače umetniško, ne vem, koliko se Oplotnica kaj razvija. Tist nisem tak na tekočem. Kaj pa želiš dati Oplotnici? Kako želiš morda tudi razširiti mentaliteto ljudi tukaj? Zdaj, glede na to, koliko smo mali, bi bilo fajn mogoče, da bi res bili malo bolj povezani med seboj, da bi si malo bolj prvošli, da bi bilo malo manj fašije. Ker zdaj, ali se res brigaš sam za sebe, tako naprimer, veliko sem v Berlinu tudi, naprimer v Berlinu nija veze, kak si, če hodiš nog po cesti, se dobe niti opazil, nebo, ker dejansko se briga vsak sam za sebe. In je tudi to ena dobra stvar, no, ker v bistvu ni zdaj nekega džadžanja pa tega. Po drugi strani pa spet si sam tam. Zdaj pa glede na to, da smo tu v Oplotnici, da smo bolj mali, bi lahko po moje malo več bilo dobrih medsebojnih odnosov. Mogoče malo manj, kako bi rekel, malo manj lastnih interesov. Torej, da bi se dejansko za občino malo več naredilo. Pa tudi za mlade bi se lahko začelo malo bolj razvijati. No. V kateri smeri? Kaj konkretnega? Na splošno mislim, tak, da se naredijo, ne vem, mogoče neke možnosti za mlade, glede kakega ustvarjanja, športov, itd. No. Tu se mi zdi, da smo kar zaprti. In malo bi se lahko začela razvijati. Zdaj, ko si rekel šport, tvoj ljubi šport je deskanje na snegu, si morda porisal tudi svojo desko? Ne, tis pa ne. Ne? Kaj pa ti daje to deskanje, recimo, je to čisti odklop? Ja, v bistvu, desko sem že prej, sem treniral včasih, dokler ni prišlo do poškodbe. Tako da, ja, je neka sprostitev, no. Ker mislim, da vsak rabi še zraven svoje dejavnosti, neke hobije, neke stvari, ko se malo odklopi. Zato imam tudi avto, ko si ga prej omenila. V bistvu je to nek moment sprostitve za mene, da malo odklopim vse skup, ker glede na to, da sem 24/7 v tem, pač rabim, da malo odmislim.
Tako da ja, vsak rabi še kako druga dejavnost, no, da se malo razbremeni. Zagotovo, glede na to, da si venomer v studiju, ki pa očitno lahko pričakujemo, da bo v nekem določenem času zrastel in bo nastala tetoverska družina. Res je. Zelo imam željo v bistvu narediti neko tatu familijo, ker, kot sem že prej omenil, v bistvu ne rad delam sam. Rad bi imel neko ekipo, ker v bistvu kot tetoveri itak smo 24/7 v biznisu. In se pravi, zakaj bi zdaj mogel en sam biti, če v bistvu nas je lahko več in se še med tem družimo. Tako da imam neko vizijo v večjem studiju, pa tudi še kakega tetoverja zraven, pa da se naredi neka taka mini skupnost, no, da bi to nekaj klaufalo. Mi ti srčno želimo, da se uresniči, da bo še kakšen oplotničan ali pa kdorkoli drugod s kakšnim lepim tatujem več hodil po svetu in hvala, da si prišel v našo oddajo. Hvala. Vam, drage gledalke in gledalci, pa srečno.